Kako so gojili hrenovke? Če bi petelin zjutraj ne zapel, bi še vsi drnjohali kot trnjulčica. Čeprav dedek Bedenko, upokojeni marinar, o sebi pravi, da ima tako rahel spanec kot na barki. Ej, vajenca, po konci! Jaja, paja! Rana ura, zlata ura! Jaz sem že skoraj pozlačen. Ava! Jajo! Kaj pa je to? Jajo! Greva! Jaz bom tudi jutri hitro kot pajo. Pa dedek Bedenko, ta ovsem z marinarsko razsodnostjo. Meni naglo vstajanje ne dene dobro. Kar pa je glavno, moramo vsem še malo podkožno razmisliti. Ali ga slišite, kako globoko premišljuje? Gospod Vratovinc, mesar, trgovec, veleposestnik in kmet vseveni osebi, prodaja od časa do časa hrenovke, slastne, sočne. Najbolj pa seveda teknejo fantoma. Te čakaj. Pazi. Poglej, bom jaz. Čakaj. Kaj ne moreta najti primernega orodja? Tukaj. Joj, oprosti, deda. Čakaj. Pa sva ga. Joj, dedinarčki. Še tam je eden. Dobar dan. Dobar dan. Jaz bi hrenok za vse dinarčke. Ja. Kaj, za ta denar se mi zdi zelo malo. Za tale denar jih imate več kot preveč. Pajo, se spomniš, kako nama je iz prašičega repa zrasel prašiček? Ja. Kaj, ko bi si pridelala tudi hrenovke, kar sama? To je dobra idejca. Za ta denar vama bom dal namesto hrenovk res nekaj močnih sadik. Drugim jih ne bi dal. Mi pa smo stari znanci. Zadostovalo bo, če jo narežete na koščke in te koščke posadite v zemljo. Ampak za ves tale denar samo eno polovičko hrenovke. Saj jih bo veliko zraslo. Vzameva. Vratovinc je bil ves srečen, ker je napravil tako dobro kupčijo. Opa. Veš kaj, kar pojejvajo, sej ne je tako zgoljufal. Bova videla. Opa. Tako. Fižel. No? No, kako je vrtnarja? Sta že vsadila hrenovke? Ja. Morata jih močno zalivat. Prav. Tako. Ja, prekle za kurenk, saj ima je res nekaj zraslo. Joj, nikjer ni nobene. Ne, nočejo in nočejo rasti. Kaj pa zdaj? Ja, pognojili jih bomo s frankfurtsko gnojno mešanico in tako pospešili rast.
U mesto moram. Dobro, bravo. Joj, žerastejo, glej. Z fižolovih prekl so visele hrenovke, ki jih je dedek Bedenko kupil v mestu. Prave hrenovke. A, ste videla? Ja. Frankfurtsko gnojilo dela čudeže. Ja. Izvolite, deda. Jaz saj nisem pri pravi. Ja, ta dedec Bedenko je pravi coprnik. Vajenca, te dragocene plodove morata shraniti, da jih kakšen maček ne zavoha. Ja, deda. Prav. Tako. No, pojdimo. Ja. Kaj sem rekel, vsa prav mokra, en maček se nam je že ujel past. To bo sta fanta zjutraj debelo gledala. In res sta gledala. Ko sta pospravljala še preostali pridelek, nista mogla verjeti svojim očem. Prekle za kurnk! Vse sem hotel samo pogledati te vaše sadike, ker sem jih nameraval tudi sam kupiti. No, odkupil bom ves pridelek. Tako so se dogovorili, da bo skopuški vratovinc sadike z njive zamenjal za veliko skledo slastnih in sočnih hrenovk. Za trgatev pa se bo pobrigal sam. In pobrigal se je. Vso zimo je skušal prodat fižol in pri tem se ni držal na smeh. Brez skrbi, da ne.